Na mednarodni konferenci o invalidskih podjetjih, ki je potekala 2. junija v Cankarjevem domu v organizaciji Zavoda invalidskih podjetij Slovenije, so se osredotočili predvsem na to, kako podjetjem omogočiti čim lažji obstoj na trgu ter posledično invalidom zagotoviti dostojno življenje. Država približno 80 milijonov nameni na letni ravni za kot spodbude, kot subvencije, kot pomoč državno za zaposlovanje invalidov. Samih invalidov, kot kažejo sicer statistični podatki, je med 160-170 tisoč, približno 4% teh invalidov pa je tudi seveda zaposlenih. Mi ugotavljamo v zadnjem času, da je vedno večji trend zaposlovanja invalidov, tako v invalidskih podjetjih, kot tudi sicer v, rečemo temu, normalnih podjetjih, normalnih gospodarskih subjektih. Predvsem pričakujem, da bi država oblikovala na tem področju neko dolgoročno politiko in v okviru te politike seveda, da predvide tudi konkretne ukrepe, kot so naprimer poleg ekonomskih podpor, preko ekonomskih olajšav, tudi podporo pri pridobivanju zahtevnejše tehnologije. Ta je draga, mnoga podjetja si je ne morejo privoščiti, bi pa omogočila, da bi mnogi teže zaposljivi invalidi pridobili produktivno delo. Mi seveda delamo na področju tega tudi druge ukrepe, ki ne zahtevajo takih finančnih vložkov. Torej, izobražujemo delodajalce, kaj pomeni zaposliti invalida, kakšno delovno mesto potrebuje, kako ga lahko prijavi, da je lahko polni pravni član kolektiva. Ne na zadnje, mi smo v lanskem letu pridobili en evropski projekt na Ministrstvo za delo, imenuje Progres, poimenovali smo ga Zmoremo in je pravzaprav namenjen prav delodajalcem na odprtem trgu, kako pravzaprav je pomembno, da ima v svojem kolektivu tudi invalide in seveda mu lahko tudi obogatijo delovni proces. V Sloveniji je trenutno 142 invalidskih podjetij, v njih je zaposlenih 10.565 oseb. Od teh je dobra polovica invalidov. Invalidska podjetja zaposlenim invalidom zagotavljajo socialno varnost in pomembno socialno okolje. Trenutno je v evidenci brezposelnih prijavljenih 17.233 invalidnih oseb, od tega 20 gluhih. V času, ko je prihajalo do velikih odpuščanj v slovenskem gospodarstvu, seveda je prišlo tudi do odpuščanja invalidov. Vendar je razmerje med odpuščenimi invalidi in ostalimi je ostalo pravzaprav zelo, je bilo zelo malo. Lahko povem, da danes smo pravzaprav priča trendu zelo povečanja zaposlovanja invalidov. Kljub temu, da v Sloveniji obstaja kvotni sistem, ki omogoča enakovredno vključevanje invalidov na trg dela, opažamo, da pri vseh zaposlitvah najtežje zaposlujejo gluhe in naglušne. Večinoma je to razlog v strahu. Gluhi in naglušni se izobrazijo, se usposobijo in so zelo dobri delavci. A žal marsikateri delodajalec se nekako prestraši imeti gluhega in naglušnega v podjetju. Res so manjše ovire pri komunikaciji, vendar prepričani smo, da so gluhi izredno dobri delavci, mrljivi in vestni in so lahko zelo konkurenčni na trgu dela. Le dati jim je potrebno priložnost. Priložnost invalidi dobijo največkrat prav v invalidskih podjetjih, zato so ta dober primer socialnega podjetništva. Če bo država nadaljevala trend in vedno bolj krčila pomoč invalidskim podjetjem, bodo težko ostala konkurenčna, njihov obstoj pa bo negotov. Podjetje Zaupanje izvaja slikopleskarska dela, parketarska dela, keramična dela in pa fasaderska dela. Od leta 90 je že naše podjetje prisotno na trgu delovne sile. Zaposlujemo trenutno 3 gluhe invalide, od 5 invalidov, 2 sta delovna invalida. Še jaz vedno pravim, če je dovolj dela, potem ni problem za preživetje. Se pravi, lahko bi vsaj dala boljše olajšave za podjetja, ki nam dajejo delo, ki nas potrebujejo,
in jih s tem tudi stimulirala. Z kvotami nismo zadovoljni, ker v bistvu vedno, država vedno bolj krči programe, vedno bolj krči ugodnosti, ki so jih imela včasih invalidska podjetja. Tako da, ko bi vsaj nekje se na raven 10 let nazaj vrnilo tisto, kar je bilo invalidskim podjetjem odzeto, potem bi veliko lažje tudi delali. Ocenjujem, da je prihodnost invalidskih podjetij v socialni ekonomiji optimistična. Namreč glede na to, da zaposlujejo kar 20% vseh zaposlenih invalidov v Sloveniji, mislim, da bo tudi država pokazala interes in pripravljenost, da tako zakonskimi rešitvami kot drugimi rešitvami v njihov korist omogoči njihov nadaljni razvoj. Naša država je trenutno v finančno-gospodarskih težavah in bi bilo popolnoma napačno misliti, da se te težave ne odražajo tudi na invalidskem področju. Pa ni toliko problem v tem, da nimamo toliko finančnih sredstev, kot na primer v Nemčiji. Bolj problem je v tem, da tudi tista sredstva, ki jih imamo, dovolj racionalno ne izkoristimo. To je pa možno le, če država formira neko integralno invalidsko politiko. Na konferenci so predstavili nekaj primerov prakse zaposlovanja invalidov v tujini. V Avstriji in Italiji so težave, s katerimi se spopadajo delovni invalidi, podobne kot pri nas, in tudi gospodarska kriza leta 2008 je znatno okrnila možnosti njihovega zaposlovanja. To less only 8 official integrative companies with a different system. You know, a lot of handicapped people, especially with mentally problems, they are in so-called daycare systems, but they are not employed. They just during the day they do something creative, or sometimes they work in a special way, but not like we do in our integrative companies. The Minister of Social Affairs on national level is helping us with subsidies. Yeah, and this is a very complicated system. They pay for things which are extra compared to a profit company. For example, social work, or more trainers, or more space for these people. Yeah, and also for technical facilities. Yeah, this is the thing. And the startup of a building, for example, new building, they're going to help us for financing and part of it. There is a general law about work and disability. The law says that two important things. First one is that we have to find a way of making people find the right job in the right company. So not only in social cooperatives, whatever kind. And the second thing is that private and public companies, they have a quota they have to respect, which is 6% of the workers must be disabled. So this is not very well adopted, in the sense that not more than 3.5% of the working age population is disabled. Transportation and building constructions are excluded from the quotas at the moment. We're trying to move that, mainly in services and banks and offices, but even in agriculture and many type of manufacturers. Više subvencije, olešave tistim, ki podjetjem dajejo naročila, povišanje kvot so seveda lepe želje, a realnost na trgu dela je trša. Podjetja bodo morala tudi sama zagotoviti svoj obstoj in biti konkurenčna. Glavni poudarek invalidske konference je tako bil, da je treba z državo nujno poiskati nove poti za razvoj invalidskih podjetij.
Odgovor na vprašanje, zakaj je pomembno, da invalidi imajo delo, je namreč preprost. It is important first of all for them, for us actually, because that's the best way of getting included into the community in which we live. We earn money, so we have our income and we can be a consumer like anybody else. Secondly, because of society. Society has to understand that diversity is not a problem. It can be a very good thing, actually, because it makes grow all our on the cultural and economic side, all the community. Most of the statistic data that we have in Europe says that women with disability are more discriminated than men with disabilities in accessing labor market or whatever. So we do need to have a special strategy, and it has to be a mainstream one into the gender politics in general. Praksa iz tujine kaže, da je sistemska rešitev zaposlovanja gluhih najbolj učinkovita takrat, ko se ustanavljajo posebna podjetja za gluhe in naglušne. Namreč to je njihov prostor, kraj, kjer lahko v svojem jeziku uresničujejo svoje potrebe in izkazujejo svoje talente. Torej, marsikomu je invalidsko podjetje gluhim in naglušnim in nasplošnim invalidom drugi dom.